Budite pripravljeni, prihaja fighter.si. Ja, vsaka taka stvar je sigurno pozitivna za razvoj borilnih veščin. Na takih portalih ljudje lahko najdejo informacije o nas borcih, pa tudi mi borci lahko poiščemo informacije, kaj se dogaja druge, kaj se dogaja z drugimi borci, tako da je to sigurno super zadeva. Po mojem ni bilo volje, pa ni bilo človeka, ki bi to tako profesionalno pa z veseljem naredil. Tudi popularizacija borilnega športa raste v zadnjem cajtu, tako da je vsem vprašanje časa, kdaj se bo kdo odločil za Kitajsko. Ja, tudi sam se že veselim, da bom prebiral fighter.si.